Voda k sreči ni zalila hiš. Za zdaj ostajajo v narodnem domu. V Trebnjem podprli dodatni oddelek vrtca. Dobar večer. Krka je po noči močno narasla in zalila številne ceste. Med drugim je poplavljeno cestišče na relaciji Čučja Mlaka Hrvaški Brod, zaprta je cesta Koprivnik Kostanjevica na Krki. A voda v stanovanske stavbe k sreči ni vdrla, je pa prišla vse do vhodnih vrat. Tudi v Kostanjevici na Krki, kjer so se narasle vode, najbolj bali. 30 gasilcev in pripadnikov civilne zaščite je občanom že včeraj popoldne priskrbelo protipoplavne vreče, na to so s strahom spremljali naraščanje Krke. In skozi vso noč dežurali do zjutraj, na kar se tudi Krka umirila. Zdaj je stabilna, ne raste več, celo polahko je začela upadati. Kljub grozečim napovedim, da bo vodostaj Krke dosegel podobno raven kot leta 2010, ko je bilo v hišah skoraj meter vode, torej ni prišlo do najhujšega. Severni del otoka je dejansko cestišča poplavilo, tako da je otok neprevozen. Do samih hiš, dejansko v same hiše ni prišlo, ni pravimo, prišlo je tam do praga, ampak prelilo se pa ni v notranjosti hiš, tako da smo ga kar dobro odnesli v tem primeru. Čeprav poplavna ogroženost še obstaja, pa se je Krka na vodomerni postaji Podbočje ustalila in ne narašča več. Po noči bo sicer deževalo, a že jutri zjutraj bodo padavine ponehale in čaka nas večinoma sončen petek. Ukrep o deložaciji uporabnikov Narodnega doma v Novem mestu je bil preuranjen, je danes zatrdil novomeški župan Alojzij Muhič. Pred izdajo takšnega sklepa, da morajo zaradi nevarnosti objekt zapustiti, bi se bilo treba pogovoriti z umetniki, je še dejal. A da do izselitve ne bi prišlo, bo treba odpraviti vse pomankljivosti, ki ogrožajo varnost v najstarejšem narodnem domu na Slovenskem. Dejstvo je, da je bivanje v njem nevarno, je dejal župan. Ugotovitev nadzornih organov so bile popolnoma pravilne. Mi smo se dogovorili, da bomo v tem mesecu to sanirali oziroma ugotovili natančno, kaj je potrebno za varno delo v tem domu storiti in koliko se to odpravi, deložacije ne bo. To je samo en dokaz, da z umetnostjo se je najbolj, mislim, je najbolj normalno se boriti, pa ima najlepše rezultate. Ne? O tej problematiki je sinoči razpravljal tudi odbor za družbene dejavnosti občinskega sveta in sklenil, da občinski svet na današnji seji, ki še poteka, poleg zadržanja deložacije pozove še. Naj z njimi vzpostavi tvoren dialog, naj jim prvotno poskuša poiskati rešitev zagotavljanja varnosti v hiši, tako da bodo lahko ostali v objektu in ustvarjali naprej, vkolikor to ni možno. Predlagamo občini, da vendarle poišče alternativne prostore in umetnikov ne vrže na cesto iz Narodnega doma. V njem bi umetniki ostali do začetka celovite obnove. Še pred tem je treba doreči vsebino in pripraviti projektno dokumentacijo, na to bo občina kandidirala na razpisih, saj 10 milijonov ne morejo zagotoviti sami. Prepričan sem, da bo Narodni dom takega pomena, nacionalnega pomena, da teh izpadov ne bo, kot je bilo v letošnjem letu. In pričakujem, da bomo dobili znatna finančna sredstva, tako evropska kot državna. Da morajo predtem doreči vsebino, je že prejšnji teden ob obisku zatrdil minister za kulturo Uroš Grilc. Kakšna bo, naj bi občinski svet razpravljal na marčevski seji. Mislim, da gre v vsebino tistih zasnov, za kar je bil ta objekt tudi zgrajen. Če ne prej, bo ob obnovi treba razmisliti o drugi lokaciji za uporabnike. Župan je omenil stavbo na Rozmanovi ulici 30, kjer je nekoč domoval Rdeči križ. Kljub vroči razpravi so trebanski občinski svetniki in svetnice na včerajšnji seji potrdili rebalans letošnjega proračuna in soglašali z odprtjem 30. oddelka v vrtcu Mavrica. Predlog za uvrstitev točke o dodatnem oddelku vrtca na dnevni red je prišla iz vrst opozicije. Kot je razvidno iz predloga, ki sem ga posredoval, je v tem trenutku 13 otrok, ki nujno potrebujejo
varstvo v vrtcu Mavrice Trebnje. Vsi postopki glede tega so bili že izvedeni. Prostor je zagotovljen, sredstva so v bistvu sredstva, se morajo iz proračuna zagotoviti po zakonu. Vzgojitelji so pa tudi zagotovljeni pač v obstoječem, tako da tle dodatnih stroškov za vrtec niti za pač ustanovitele ne bi bilo, ne? Oziroma ni. Ne. Čeprav predsejo trebanski župan odprtju dodatnega oddelka ni bil naklonjen? Po zdajšnjih napovedih se bo nekoliko zmanjšalo število otrok, ne? Tako se pravi, da je vprašanje racionalnosti. Pa je potem med razpravo prevladalo pozitivno mnenje za ustanovitev začasnega oddelka do 1. julija. Vroče je bilo tudi zaradi prvega rebalansa proračuna. Že pred sejo so iz Nove Slovenije poslali sporočilo za javnost o nepodpori predlogu. Predvsem gre za veliko zadolževanje, ki mislim, da ni potrebno, pa tudi pretirano glede na to finančne prihodke, ki jih občina ima. Zadolževanje je predvideno za skoraj milijon evrov in sicer za nekatere projekte, pri katerih računajo tudi na evropski denar. Najpomembnejši projekti so tako Selce, Vaško središče, vodovodi, bom rekel dva projekta, kar zajetna sredstva so na tem, približno 2 milijona. V občinsko blagajno naj bi se sicer letos steklo 12,7 milijona evrov, še za 1,4 milijona evrov več pa naj bi iz nje odteklo. Na Mirni in v Trebnjem računajo na evropska sredstva za izgradnjo vodovodnega sistema za Brdje Praprotnica. Na Mirni, ki je nosilka projekta, so z rebalansom proračuna zagotovili potreben lastni delež sredstev in potrdili ustrezne dokumente za ta projekt. V Trebnjem pa so to storili na včerajšnji seji. S tem projektom se bodo več kot 1000 prebivalcem uresničile dolgoletne želje po zagotoviti javne oskrbe s pitno vodo, izpostavlja mirenski župan. Med njimi je prek 400 takšnih, ki zdaj vode sploh nimajo. V načrtu je tako izgradnja cevovoda na območju dveh občin. To je področje od Praprotnice, Stare Gore, vsa tja do Gradišča, Meglenik in seveda celotna dolžina vodovoda je skoraj 9 kilometrov. Projekt, ki poleg cevovoda vključuje tudi izgradnjo dveh črpališč in vodohrana, je ocenjena na 2,2 milijona evrov. V letošnjem letu je predvidenih za 700 tisoč evrov, v naslednjem letu še za razliko skupaj naj bi dobili, če bomo uspešni, 1 600 tisoč nepovratnih sredstev, ostalo pa bi zagotovili iz proračunov občine Mirna in občine Trebnje ter seveda iz komunalnih prispevkov. Potem, ko so včeraj ustrezno dokumentacijo potrdili v Trebnjem, je zdaj vnovič na potezi občina Mirna, da projekt prijavi na razpis Ministrstva za gospodarski razvoj in tehnologijo, ki naj bi bil objavljen marca. V črnomalski osnovni šoli Milke Šobar Nataše, ki obiskuje 63 otrok z motnjo v duševnem in gibalnem razvoju iz celotne Bele krajine, so se po 40 letih veselili za njih pomembnih pridobitev. Nič več ne bo treba vzvratno voziti po dovozni poti od šole, kjer se kombi ni mogel obrniti. In nič več ne bo treba teže gibljivih otrok nositi po strmih stopnicah, so se veselili zaposleni, ki so skupaj z otroki pripravili slovesnost, na kateri so namenu predali novo zgrajeno obračališče za kombije in nov vhod v šolsko stavbo, prilagojen za invalidske vozičke. Pro 40 let smo otroke, predvsem tiste na vozičkih, prenašali, vozili zratno, razvažali, dovažali. Še posebej težko je bilo v zadnjih letih, saj se je število učencev, tudi teže gibljivih, močno povečalo. Danes nas je 63, pred 5 leti pa je bilo samo 27 otrok, tako da smo se povečali praktično za več kot enkrat. Parkirnih prostorov pri šoli in garaže za šolski kombi še vedno nimajo, a to v tem trenutku ni najpomembnejše, pravi ravnatelj. Želimo si samo še WC-je, ki bodo prilagojene invalidom. Vse ostalo bo v tej situaciji najbrž počakalo. Črnomaljska županja se strinja, da je obnova sanitarij nujna, saj so vrata preozka in vanje preprosto ne morejo z invalidskim vozičkom. Glede na to, da se populacija otrok glede na potrebe spreminja, je potrebno temu prilagoditi tudi sanitarije in pa tudi, to je šola, ki včasih zna priti tudi do višje stopnje radona, tako da tudi to zadevo moramo to odpraviti oziroma omiliti zadeve. Najprej pa se bodo lotili 166 tisoč evrov vredne temeljite energetske sanacije šole. Zajeto bo tako zamenjava strešne kritine, izolacija podstrešja, zamenjava oken, vrat in pa seveda fasada. Za to naložbo so že uspeli zagotoviti evropska sredstva. Za vse ostalo pa bodo še morali najti denar, dodaja županja.
V novomeški občini počasi končujejo projekt hidravlične izboljšave kanalizacijskega sistema in centralna čistilna naprava. Vsa dela morajo zaključiti do 1. marca. V sklopu črpališča Kandija je predvidena še ureditev čolnarne, s katero bodo smiselno zaokrožili brežino Krke. Čolnarno bo omogočilo privez najmanj 4 čolnov, bo pokrita in bo seveda omogočala uporabo lastnikom čolnov. Po dodatnem naročilu občine bodo uredili še okolico spomenika Leona Štuklja. Ter takoj, ko bodo dopuščale vremenske razmere, urisati oznake za kolesarsko stezo po celotnem odseku prenovljene Kandijske ceste. Vrednost projekta je 15 milijonov evrov brez davka, od tega sta dobrih 10 milijonov prispevali država in Evropska unija, preostanek mora zagotoviti občina. Denar za dokončanje projekta je zagotovljen v proračunu 2014. Kot je znano, so v sklopu projekta že lani marca zagnali in je v polnem obratovanju čistilna naprava v Ločni. V občini Ivančna Gorica pa nadaljujejo gradnjo vodovodnih sistemov. Zdaj je na vrsti naselje Trnovica. Na javni razpis so prispele 4 ponudbe, župan Dušan Strnad pa je podpisal pogodbo z najugodnejšim ponudnikom, ki prihaja iz Novega mesta. Projekt je bil v načrtu že lani, a se je zaradi zapletov z dokumentacijo zavlekel to leto. No, zdaj so vse te težave za nami, podpisali smo pogodbo in za investicijo, ki je vredna okrog 80 tisoč evrov in rok izgradnje je kratek, tako da računam, da bodo maja že dobila vodo vsa gospodinjstva v vasi Trnovca. Zgradili bodo približno 1200 metrov vodovoda, s tem pa bo še zadnje območje v krajevni skupnosti do pri Šentvidu prišlo do pitne vode. V prihodnjem mandatu pa jih čaka pomembna naložba na Leskovški planoti. Trenutno delamo poizkusno vrtino. Če se bo pokazalo, da na mestu, kjer ne bi voda bila, dejansko tudi je, potem bomo začeli zgradno v letu 2015, če pa ne, pa bomo seveda iskali drugi vir pitne vode. Ko bodo zgradili vodovod na Leskovški planoti, bodo lahko rekli, da je v občini Ivančna Gorica poskrbljeno za oskrbo s pitno vodo, še dodaja župan. Še v svet umetnosti, ki ga bomo tokrat prepletli z zgodovino. Pod vodstvom priznanega srbskega fotografa Miše Keskenoviča je v Novem mestu potekala prav posebna fotografska delavnica, kjer so izdelovali fotogenične risbe in fotoaparate iz kartona. Takšne, ki so jih uporabljali pionirji fotografije. V enem dnevu so udeleženci delavnice naredili vsak po 2 fotoaparata in več fotogeničnih risb. Delali smo kamero iz škatle sami, torej smo naredili iz škatle, pa za 1 evro kupljenih objektivov ali iz leč, čal. In sestavili smo skupaj škatlo, s katero smo potem v bistvu uporabljali kot fotoaparat. Oni prave primitivni fotografski aparat. Mi koristimo obična sočiva ili menisku sleće koje se koriste za naočale, kutiju. Bavimo se nečim što su pioniri fotografije početkom 18. krajem 18. i početkom 19. veka radili. To vrstno izdelovanje risb in fotoaparatov je namenjeno domala vsakomur. Jaz mislim, da bi znal tudi otrok to narediti. Zdaj pa glede na to, da sem jaz profesorica likovne umetnosti v osnovni šoli, predvidevam, da bom to lahko uporabljal, ki je tudi tam. Ustvarjanje fotogeničnih risb pa poteka v določenih pogojih. Pa za ovakav način treba dosta svetlosti i u principu treba mali otvor blende da se dobije kvalitetna fotografija. Delavnica je prišla tudi v Novo mesto na pobudo Roberta Kokola. V mirnejših vodah smo prišli do konca današnjih novic. Hvala, ker ste bili z nami in lep večer.